Pozdravljeni v Veseli žlici, to je druga oddaja, ki jo delava kot poročen par. Kot poročen par in danes pripravljava najboljša jajčka na svetu. In prej rečete, ja, jajca, pa to je zajtrk, to ni nobena umetnina, ne vem nekaj povem. A bi ti iskreno rekla, da dejstvo, da ti včasih pripravim tak zajtrk, a bi rekla, da si se zato nekako hitreje in lažje in bolj trajno zaljubila vame? Res je. Mislim, to se zelo ne prepričuje povedala. Ne, pač res je, mislim, ful, a ni to ful fajn, da ti en pripravi zjutri zajtrk, tak dober, dobro ješ? Ne dober, najboljši. Najboljši, najboljši. Ja, se strinjam. Edina, kar bi tukaj dodala, je to, da bi lahko to večkrat počel. No, to je res, ampak recimo vsi moški ali ženske, ki želite očarati vašega partnera, ali pa mogoče celo dobiti vašega partnera, glih zaradi tega, ker znam, da to nares, bi to lahko oziroma bo ena izmed najbolj pomembnih kuharskih oddaj, ki ste jih kadarkoli. Tako da si jo dvakrat pogledam. Več pa po uvodni špici. Režija. Torej, danes je Vesela žlica malo drugačna, ker ponovat se veja nastoj oči mene, ker res ne znam kuhati. Ampak ena stvar, ki sem jo tekom let po mnogih poizkusih, beta testingih usvojil, so pa ta jajca in svoje ugotovitve bi danes rad predstavil nej v tej oddaji, da, bog ne daj, če si kdaj si odrežem obe roke po nesreč med kuhanjem, da bi lahko potem to naredila zame, recimo, če ne bi mogel. Ne? Ok, pa eno stvar sem še, rekel si, ne znam kuhati. Prosim, dodaj, še ne znam kuhati. Še ne znam kuhati. Drugaj si res v glavi, se pripriča se, da ne znaš in pol znaš. Ja, zato da pol nekdo drug kuha. Ja. Nesmiselno. No, in, no, Nastja, že delaš tukaj. Živčila sem, ker sem asistentka, pa sem v vlogi glavne kuharce, da sem v vlogi asistentke in, ja. Dva recepta, zato ker vam želim dati obe... A nisi to oprav? Sej sem, sam sem slabo. Samo spla... No, vidite, se že vsaja v moje delo. Ker včasih, ne, tako je moj predpasnik malenkost mokar, pa tole malo umazano, včasih, ne, ta prav kuhar je malo umazan, ker res dela iz srca. Torej, če se vrnem nazaj, pripravam bom, oziroma pokazam vam bom dva recepta, mi grede sestavine za oba, obe jajčne umetnini imate spodaj v opisu, zato ker... Fajn je, da tudi če ste pristaš ene, da znate kdaj pa kdaj pripraviti drugo oziroma obratno, da je nekaj dinamike v vajnem odnosu, da je nekaj da dinamike ja, v teh vaših zadevah. In prvi, sem poimenoval, da je prvo ime sem si dal. Ja. Prva jajca jih imenujem Filipova jutranja poezija. Okay. Lepo ime. Ja, sem, če rečeš, ne vem, nekomu Filipova jutranja poezija, to smo nekaj pričakovati, torej so v bistvu to jajce presenečene neke vrste, prav, tako. Prav. In v bistvu štos je, da dolg, kot sem rekel, sem iskal neko ultimativno to varianto za ta jajca, torej gre se za neke vrste jajca na oko z dodanimi mnogo malenkostmi, ampak res tista pravi preboj v teh jajcih sem najdu. Takrat, ko mi je Nastja, v bistvu, a lahko tole pržeš, asistentka, takrat, ko mi je Nastja povedala, kako se uporablja ocvirke. Ker jaz v bistvu sem že slišal velika doživljena za ocvirke, nisem pa vedel, kaj to je. In potem sem enkrat leta 2019 šel, me pelala nekam na zajtrk, kjer so mi naredili ena jajčka za ocvirki, podobna, ki bomo danes delali. Mi grede ocvirki v masti so tukaj, a so to ocvirki, ja. Ok, še doma imamo malo drugačne. In pač jih damo, dajmo reči, odvisno, za jaz smo zdaj naredil 4 jajca danes, torej zame 2 pa zanjo 2. In recimo, da je to kot svirko, ko smo jih dali zdaj noter dovolj, več bi bilo že preveč. In mi je grejam tja na una jajca in seveda bilo je, meni je bilo fenomenalno. Pa sem se rekel, Nastja, ne bilo fajn, da mi je doma te ocvirke kdaj delala. In bo sem se spomnil, da bi v bistvu en let prej, da sem ti pelala na ta jajca z ocvirki, da bi nekdo prenesel ocvirke v masti, in sem jih jaz stran vrgu, ker jih nisem znal uporabljati. In pa je v bistvu nas je rekla, ej Filip, to je isto, ker ne vem, koliko so v olje, to v bistvu sam daš gor, pa se tam mas stopi, pa jajca daš gor. In zato tudi danes začenjamo z ocvirki. In kar bomo delali pri tem prvem receptu je... Dvigen ponev. Pardon, se opravičujem, vidite. Torej vedno, Nastja, če imaš štedilnik 900, to bi se osnovne napake delaš, na 7, vedno gre na 7. Če ima 9, vedno gre na 7. Jaz že na 7. Najboljša jačka vrsti tako dobili. Še počakajte malo, da začne tole malo cvrčati. In poj. Eno pomembno stvar si še pozabil povedati, da je tudi ključna stvar do dobrih jajčke. Je ljubezen. Ja, in ljubezen, da daš ščepec ljubezni, ja. Ampak tudi zelo dobra ponev. Absolutno. Zato, da če nas vse prime in je... Vam bom pokazal tudi potem, kako prepoznate dobro ponu. In tole vmes, ki se tukaj dela,
Vidiš, mi je ženil še, ki si kupila druge od cvirke, ki ima doma, pa kaj se onda reči? Hodila sem reči, da bi mogoče bilo fajn, da začneš kaj pripravljati, zato ker ni fajn, da oni vidijo, da morajo jajce dati eno uro, ki jih ne rabijo. Ne, sej jajce, ampak sej vi veste, jajce so zelo enostavne, samo veliko govorim, ker hočem da čim več informacij, da bodo informirani nas. Prav, okay? Prav. In što se je, da danes poleg od cvirko, bova v bistvu zdaj gor dala, a lahko mi asistentka pomagaš, ja, povejte. Sam noter mečte slanino. Okay. Jaz načama imam red bolj, jaz temu rečem, jajca, ki si jih jaz sam doma naredim, kadar Nastje ni, jih jaz imenujem proteinsko presenečenje, oziroma beljakovinsko presenečenje. Zakaj? Zato, ker noter bolj, kot cvirkov si namečem tako ene 4 vrste salam, od suhe do mortadele, do slanine, do tega, ampak danes, da v to bolj sofisticiram, bo dala takole slanino. Pa, kaj dejo še eno? Ajde, ampak pa bi že jaz rekel, da je dovolj. Nastja, asistent. Ja, ja, bom, daj mi, se čitim. Eno slanino še noter daš. Lepo počakaš, da se tole nekako macerira, da pride tist sok ven iz slanine. In potem, ko dosežete to fazo, kar bo približal čez minuto, recimo zdaj sem ugotovil, da ta štedilnik ni isti, ki pri nama doma in realno je bila v bistvu tvoja poteza, da si dala ta štedilnik na 8. Zelo dobra. In kako bi, na 8. Ampak ja, drugače najem domač od 9, ampak definitivno bolj v kasnejši fazi morate, da, evo, takole, lejte, Tom, če boš prišel sem, vidite, kad takole začne cvrčati, to je vedno dober znak in takole je fajn, da recimo eno minuto cvrči, vi vmes tole malo pomešate. Nastja, zakaj si tako zaskrbljena? Daj se nasmehne. Ja, nas upravičujem, ampak jaz se učim, veš, jaz sem opazila učenja in meni se to zdi zelo pomembno, da zdaj tako opazuje in mi gledam, da se bom lahko, a veš, jaz težko se učim, če se s njim zraven. Ja, da je to... Fokus, tako si me učil ti. In ne zvilco, nikoli bo posodi, to pa te me je že mama doma naučila. Lej, in kar zdaj v bistvu boš naredila, da boš naribala sir, ker ga bova kasneje rabila. A, okej, prav. Zato prosim... Bo tvoja asistentka, to nam bo s veseljem spremem. In zdaj je tako. Torej, naslednja stvar, ki jo morate narediti, kar itak že načamo, veste, ampak seveda, to so zdaj res detajli. Morate streti jajca. In kar se ponovat pri jajci zgodi, ko jih terete, je, da jaz recimo igram eno igro sam sabo, ker morate seveda kuhanje narediti zabavno. In igri se reče, probaj streti 4 jajca, brez da se ti katero razbije. In kaj narediš, ko se ti kleješ? Klejem, ampak kar vedno naredim je, in to morate biti fair, če so torej na obroku 2, jaz in Nastja, potem vedno sam seb dam ono, kaj razlita. Torej njej, ne, tako kaj v otroku odstopaš. Na začetku si dal manje razlito, potem te pa parkrat napisla, zdaj pa mi ne upaš več tak, ne? Te krajš povej. No, ne vem zdaj, kakšna je bila resnica, ampak zaenkrat nam gre v redu 2 od 2. Jaz si vedno rečem, da če je 4 od 4, da bo to potem zelo dober dan. In zaenkrat imamo 3 od 4, če bo kamera to pokazala, pa to je najverjetno. Vidite, jaz nisem pristaš, da po robu, ampak jaz po notranjem robu tolčem. Takole. In 4 od 4, pa to je nevrjetno, Nastja, bo glej. In ja. Potem naslednji korak, zelo pomembno, ko imate takole jajčka, tele stvari, ki so tale beljak, ki se malo nabere, da tako nekako malo, samo ga malo prerasporediš, zato da se potem, ne, ker drugač pol kakšen del beljaka ostane in ni glih optimalno. In smo tole nekaj... Ostane nepečen, si mislim. Ja, nekaj tazga. In smo zdaj recimo tole naredili. Tako je in obvezno pokrovka. In zdaj nasedam. Nasedam. Ja. Gor pokrovka. In bomo tole takole pustili. Kako ve... Imaš kakšno vprašanje, asistentka? Ne. Se učiš? Se učim, memoriziram. Memoriziraš. Zelo dobro, okay. Nadaljuj. In potem bomo danes usporedno, poleg tele, dajmo reči, Filipove jutranje poezije, pripravljal še neko stvar, ki jaz mislim, da sem jo patentiral. Nisem jo šel na urad za zaščito imen zaščitati, ampak druga jed, ki jo bomo danes delali z jajci, je tako imenovani jajc dog. Torej, ko si zapišete jajc dog, gre za pravzaprav sorodnika tako imenovanega hot doga, ampak da je jajc dog. Kako bo zgledal, si verjetno lahko že predstavljate, ampak tudi tam je zelo veliko detajlov, o katerih se mora pogovoriti in jaz predlagam, da ko bova s tem končala, da se fokusiram ja na najen jajc dog. Zato Nastja. Ok, kaj še zdaj potrebuješ za te tvoje... Sol in popr. Sol, in popr pa sir. Ja, pa sir imaš tu tukaj, da se... Dva krožnika potrebujem. Dva krožnika, ok. Dva krožnika potrebujem, asistent pomaga. In med tem boš pa začela delati stvari za jajc dog. Ampak, dajmo, zaenkrat tukaj zelo lepo kaže. Recimo, ne, Tom, če prije sem, probaš posneti tole čez špegoček, oziroma ne vem, če bo šlo, ampak
več, ko boste delali jajc, boste nekako vejali, da na tej točki še niso gotova, ker obstaja ene 10 sekund okna vmes, ki ga imate, ko morate jajca vzeti ven, ker drugač, če preveč čakate, se rumenjak ne bo razlil, če pa premalo čakate, bo pa vse tako sluzasto, zdrizasto. Češnjo paradižnik še imaš, ko si napisal? Ja, češnjo paradižnik je bolj za zraven, za one, ki imajo dekoracijo. Radi. Ja, za dekoracijo. In recimo, veš, en, dva, tri, veš, ki imajo belo, ja. Belo tole kronco. To je to. In zdaj še četrti, evo. Smo dali dol, ugasnemo štedilnik. Wow, to so sekunde. A to so sekunde, to je napa, če jo imate, je fajn, da jo prežgete. Deset, da tukaj bo pa zdaj ta pač mikrofon absorbiral te stvari. In zdaj, kaj je dobra ponva? Prej smo govorili, pogledajte. Bistvo dobre ponve je, da kaj jaz dam takole nagnem, da se ona kar, da se kar zlijejo dol. Wow, tole je pa res vrhunsko bilo. In če bi Tom tole samo pokazal, ne, tole je zdaj recimo, in v prvih 10 sekundah, draga asistentka, je treba dati gor sir. Okay. Da se on lepo, ne? Wow. Naredi, takole, mogoče malo preveč, takole. Okay. Zdaj pa, sobo, kaj kar, ja kar, dej. Ja, ti dej. Ja, se kot asistentka, se mi zdi to smiselno. Ja. Takle? Ure. Premal? Ne, sam na to jajčko sem, ampak ure, boš to ti pojedla, ure. In damo še sol. Lahko je himalajska, lahko je kakršna koli druga. Bum, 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 bum. In tole bi zdaj mogel... Kaj pa še češnje podnišče, kaj ga boš dal? Ne, ne boš, okej, okay, prav. Lahko ješ. Okej. Okay. In zdaj, mi ne bo tega do konca videla, ker mora naprej kuhati. Ampak mi boš dala vmesno oceno. In boš s kruhcem pomočila, ali kaj boš? Ja ne, ko moraš še slikati, ima pol. Nema še drugega. Nema še drugega, dejma tudi ga pokrit. Kaj bo, če zdaj vmes narediva eno fotko, ha? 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 Lušno, no? A boš probala ja, zdaj? Ja, ja, dej. Kruh sem, a ne naši kruhe sem. Ja, torej, tale recimo bova tega da vzela. Ja, prav. In vedno, ne, pogledajte, ta občutek, če ste ta prav gurman, ki se jajčka zlije, mislim, če v tom tole odblizu bo snemo, jaz ne, jaz se, ker tole je, ne, poglej, pa to je neverjetno, res pogledajte. Ha, jebem tiš. Zelo dobro. Zelo, zelo dobro. Nas se ne zdaj preveč, pa jaz mora jedna prej še jajč dok delati, veš? Pa ti kar ne, jaz sem pojedla. Ja, ne, ker ima zdaj kot asistentka že... No, ko bom imela lahko nalogo, mi povedete, čas sem pojedla. Torej, mi gremo naprej, mislim, in po drugi strani je tudi fajn, ker če zaboljšo polovico nekaj izkuhate in je dobro, potem imate tišino doma, kar je prava redkost. In, kaj? To nisem jaz rekel, to se sem tako reče. In spet vrnemo zadevo na 7, ker gremo v izvedbo jajčdoga. Torej, da vam razžim, osnova za jajčdog bodo zmešana, umešana jajčka. Malo bomo da zra neke salame, jaz kot otrok. Ker jajčdog je bila moja pogruntavščina, zato ker je mami doma kupovala... tako imenane polške. Polški so nek bel kruh, ki pač tako prav kliče potem, da nekdo da nekaj noter, oziroma da ga izdolbe. In jaz mi polško nismo najdli. Ja, nismo najdli, pač imamo danes tole, pa bomo improvizirali, ampak jaz sem takrat, pa Nastja je rekel, da ne smem danes tega prinesem, pač nisem, ampak jaz sem kot otrok zelo rad jedel polisalamo. In potem, ko je vršal ven polisalama s sirom, sem tako, a lahko se zdaj ti skoncentriraš na... Poslušam, dej povej, okay, no. Polisalamo s sirom in jaz sem dal polisalamo s sirom jajca in bo še un siru lističi gor, bilo je sicer nezdravo, ampak bilo je dober. Totalno nezdravo. To, ampak bilo je dober. In danes bomo naredili neko malo bolj zdravo varianto tega. Torej, Nastja, umeša jajčka, torej dali smo spet 4 jajčka, ki jih boš prežlukala. Tokrat, za razliko od prvega recepta, ne bomo uporabili ocvirkov, pač pa pravo pravcato malincino kokosovo olje, ful oreo stvar, zdrava zdeva. In... Vrška, samo nekaj ti povem, napredno sem, ko sem te spoznala, si skosna od tih kokosovem olju preko jajca. Ja, že sam, ker mi je moj osebni trener Trgrd Matej predlagal, da zamenjam rastlinsko olje za kokosovim oljem in to je dejansko... Sada se kar ocvirki, mislim, da bi mogel spet malo zamenjati. Ja, mogoče bi mogel malo zamenjati. In on tukaj lepo olček se naredi. Ja. In mi spet za štart, ne, tako ga smo prej slaninco, natrgamo malo piščančjih prsi. Ja. Še malo požvenklaj. Ne, to, recimo... O, kak je fajn, jaz bi sam zdaj jedla, vidim pa ti delo. To bi lahko skosnila tako. Ja, boval. Jaz sem taka sproščena vdaja, ko nič ne radim početi. Mislim, nič, ne? Neke, skoraj nič. Neke zadeve imaš. Je pa tudi jajce, mi že boš žvrklala. Ja, boš, ampak zdaj si jih požvrklala. Ure, ja. Počakaj zdaj še malo, ker zdaj pa sledi naslednja naloga. Ampak okay.
Veš, če se spomniš, v prejšnjo daj se dela bučke in sem jaz dolbal. Ha, sem pa jaz zdaj dolbla. Pa ti dolbla. In sem šla še na to stran. In zdaj, kar te sam brosam je, odreži ga na eni strani, to stran pusti celo in pa sam pober ven, kar z roko, po mojem, najboljš. Ja, bom. Ali pa nekak. Ampak ne, to je pomembna stvar zdaj, ker drugače bo jajc dok propadlo. Vem. In jaz vmes malo... Točno vem, kam misliš, še si jih že delal te doma večkrat. Ja. Ampak si res ne požike. Vse včasih si tudi požike dobiš v trgovini, so ne pa vedno. Tega včasih jel sem jaz to posod, zdaj pa ni več. Ja, mislim, ker sem verjetno jaz bil edini potrošnik. A še bolj. Ja, mislim, probaj pač... Pa že potisem to, da s čim več prostora naredi za jajca. Ampak res, stvar je... Ne? Dobro, asistenta. Ne, takole in mi vmes tale piščančje brce še malo počakamo kot preslanine nekak minutko, da on lepo požvrklja, da malo dobi barvice, malo spusti tega vonja, zadev itd. Potem bomo dali notri jajca. Ko sem recimo se učil delati carbonaro, so me italijanski kuhari naučili, mi povedali, mi razkrili, da recimo marsikdo izmed njih da sir že v tej fazi v jajca in to prežvenkla. Jaz osebno sem bolj pristaš te druge vzhodnoevropske metode, kjer v bistvu daš sir gor šele potem, ko jajca so že rumena oziroma v tisti svoji končni obliki. Seveda, to izbiro prepuščam vam, gre se bolj za nek osebni stil, osebni touch. Med tem, ko Nastja tole zlaga, mi je prebravila dva odlična jajc doga. Nastja, čudovito. Rabiš, da te jajc doga, ti kakve krožnike polamo, lahko krožnik primel. Ja, mogoče prebravila še dva krožnika, bomo videli, kaj se dogaja. No, tole je vmes že gotovo. Kar je fajn pri teh zmešanih jajcih, je samo je pač to, da jih ne morete razbiti, oziroma da ne rabite igrati igr na srečo, tako kot pa runih prejšnjih jajcih. Sam pač tukaj je fajn, da ne date še lupine zrava, ne, zato pač sem prej dal lupino stran. In tole potem lepo zmešate. Načelno je tako, da bolj se gre za vizualno stvar, no pač če jih ne zmešate, prej boste dosti več, pa če ste dali na vroče olje, bo dosti več tistega beljaka vidno vmes, tako je pa pač rumena barva prevladuje. Takole nekako. Ja, vem, sej bro me skrbi, kaj bo doma, ker bo ti po mojem ven udarali in boš pa hodila nadoknadati. A mi daš, posoliš mi, ker bom gor že, ne? Malo sol, malo papir, kaj? Ne, sam sol. Si? Ja. Ok. In zdaj, poglejte. Pa sirček? Čakaj. Zdaj, zelo, smo že zelo blizu konca, pa spet ne preveč, ne premalo. Tole, če bo Tom posnel, zdaj da so taka lepa rumena. Ali smijo pa preveč? Ne, ker potem tisto pa spet ni gušti, zdaj bi malo še ene štej do pet. Ena, dva, tri, štiri, pet. Ok. To so sekunde. Pokrovko mi daj. Pokrovko, kje pa je? Tam ne spredi, pred tabo. Ja. Pokri. Počakamo minuto, da se sirček raztopi in potem bomo nafilali. Predam se za nafile. Ejajc dok. Zdaj, lahko bi rekli, da je to erotična poteza, lahko bi rekli, da ni, ampak pač nafilati moramo ta jajc dok. In, odlično. Sem dobro zihtala. Kepca. Zaradi takih stvari sem teba poročal. To se še niso dotakala. Uh-huh. Ti zdaj v bistvu nisi več, ne, Nastja Kramer. Ne, zdaj sem Nastja Kramer Pesek. Ti všeč? Sliš se urejo, no? Ja, vse dokumente sem zamenjala, tudi zdaj uradno. Ura? O, Marona. Ja. Ja, fajn, kaj ne rečem, ne? Kako pa si ti? Ja, sem pa isto. A nisi Kramer, ha, zraven. No, in zdaj, Nastja, boš... Ha, za sirček pa je stopil, ja, zelo... Ja, mislim, čudovite. Za sirček nida sem uporabila parmezan riba, no? Sem, teda to. A boš, kar zajeme pa noter. Aha, prav. Kako se reče tudi v receptu že? Jajc dok. Poglejte, pa čudovito. Polovico damo enega, polovico drugega. Zdaj, realno, ja, bi mogla eno jajčko več narest, oziroma kar dej v enega več, no, a pa dobro, rajte. Pa dej, zakaj bi zdaj ti več dobil? Dobro, vrej. Se to se pol fajn, takim, takle? Takle? In tega ima več dala, liko je več ostalo. No, vrej. Šlo. In ona vmes, ko tale jajč dok fila, bi vam v bistvu jaz še povedal, da če hočete kuhati,
te iste stvari, pa če vas zanima, kaj so dala noter, čeprav res ni bilo ne vem koliko stvari, imate spodaj tale recept made by mojster Filip, imate spodaj napisan. Nastja, tebi bi bil v bistvu prosil tista prva jajčka, si že probala. Ja, 10. Res? 10. 10, čista desetka. Zato sem te poročila, zdaj sem še bolj prepričana v to. No, super, tudi mislim, da je imela ena slovenska pop pevka, eno pesem, a ne, to je bila Urška Čepin, pardon. No, gremo, torej, Nastja, dober tek. Dober tek. Probaj. To je dobro. Alično. Tole je še boljš kot polško. A sedaj žela, kar tem narediš. Tak sendvič za jajčki v bistvu. In? Nisma snikala, pa smo pojedla. Ne, se sva snikala une prej. Ja, prav. Je bilo vrjo. In v naslednji epizodi Vesele žlice. Mislim, da mislim, Nastja je zdaj to ful všeč, sem jaz nekaj skuhal. Verjetno me je probala na šunta, da še kaj skuham, ampak moj repertoar se tukaj več ali manj konča. To je tako dobro. Predvidevam, da bo v naslednji epizodi, da bo spet kuhala kaj po njenem receptu. Lepo, da ste z nama, lepo, da gledate Veselo žlico. Subscribite se. Dejte tole probati, javite nam v komentar, kako se vam zdi. In se potem vidimo prihodnič v naslednji epizodi. Nekaj sladkega bo po moje. Dobar tek.